Dobrodošli v eksperimentalnem četrtku. Pred kratkim ste lahko opazovali delovanje srca. Danes pa vam bomo pripravili zabavne informacije o naših pljučih. Pljuča so organ, ki spada k dihalom. Pljučni krili, ki ležita na levi in desni strani srca, skoraj povsem zapolnjujeta votlino prsnega koša. Desno pljučno krilo je nižje in širše ter je sestavljeno iz treh režnjev. Levo pljučno krilo pa je sestavljeno iz dveh režnjev. Ta razlika v velikosti je nastala kot prilagoditev na srce, ki se nahaja na levem delu prsne votline. Trebušna prepona je druga najpomembnejša mišica v človeškem telesu, saj je mogoče, da normalno dihamo. Nahaja se tik pod pljuči in kadar se skrči, izzove vdih. Slabše delovanje trebušne prepone lahko povzroči težje dihanje. V današnjem eksperimentalnem četrtku vam bomo pokazali, kako lahko doma naredite model pljuč, s katerimi lahko ponazorimo naše dihanje. Za izdelavo bomo potrebovali eno plastenko, tri balone, kos plastelina, lepilni trak, olfa nož, škarje in tri slamce. Potegom vozla na spodnjem balonu ponazarjamo krčenje trebušne prepone, ki omogoča napihovanje zgornjih balonov oziroma pljuč. Torej, kadar se trebušna prepona stisne, to izzove vdih zraka in dovajanje kisika v naša pljuča. Ko pa se trebušna prepona sprosti, pa pride do izdiha ogljikovega dioksida. Se vidimo v naslednjem eksperimentalnem četrtku.